Lepo pozdravljeni v najnovejši epizodi oddaje z morem. Na Japonskem se začenja še drugi del največjega športnega dogodka v tem letu. Na oder stopajo paralimpijci. Slovenci tudi tokrat merijo zelo visoko. Slovenska paralimpijska odprava se v deželo vzhajajočega sonca odpravila še zelo svežimi vtisi, za katere so na olimpijskih igrah poskrbeli njihovi rojaki. Nekaj zgodb, ki so jih tam spisali, je celo preseglo ustaljene okvire športnih zmagoslavij. Ja, sigurno. Vemo, da je, če izpostavim Primoža Rogliča, imel probleme. Tudi na cestni dirki je imel probleme, bolečine na startih, kot je izpostavil. Vemo, kaj mu je par dni kasneje uspelo doseči, ne, zlata medalja v kronometru. Pokazuje, da se, če se trudiš, če ustrajaš, če verjameš v rezultat, da se da doseči. Tudi zlato medaljo, tu mi bo nekako motivacija, isto rezultat Pogačarja in tudi ostalih članov na cestni dirki je navdih za mene. Potrudil se bom temu rezultatu čim bolj približati in če bom imel dober dan, lahko mi tudi uspe. Na paralimpijskih igrah so v preteklosti vselej navduševali naši strelci, ki tudi letos med poznavalci kotirajo zelo visoko. Vsi vemo, da če športnik dela dobro, pošteno, je dobro pripravljen in tudi posledično ima mirno glavo in se lahko pri samem nastopu sprosti in nastopi po svojih najboljših močeh. Vemo pa, da je lahko športnik najboljši, pa če ga zapusti sreča, se lahko tudi marsikaj nepredvidenega zgodi. Tako da jaz upam, da se mi povežejo vsi ti dejavniki v celoto, da bo tudi sreča na moji strani in da bom se lahko nasmejal po zaključenem nastopu in da bomo po vrnitvi v Slovenijo vsi srečni, veseli in nasmejani. Med slovenskimi predstavniki pa se lahko zelo svojevrstnim dosežkom že pred igrami pohvali Dejan Fabčič. Prekaljeni športni veteran bo namreč tokrat na paralimpijskih igrah nastopil tretjič in to v svoji tretji športni disciplini. Vozovnico za Tokio si je uspel priboriti v zadnjem trenutku. Tudi sam sem se tako počutil, ker glede na to, kako sem skozi eno šivankino uho prišel na te paraolimpijske igre v Tokio, sem rekel, lej, nekdo ima z mano načrten v Tokio, tako da ne, malo se hecam, ampak ja, jaz sem zelo vesel, da sem se uvrstil v Tokio in bom dal vse od sebe, da bo tudi uvrstitev čim boljša. Sicer pa se dr. Fabčič, ki ni le športnik, temveč tudi zdravnik, lahko pohvali zelo zanimivo bazo navijačev. V zadnjih dneh, ki sem v ambulanti, praktično ni bilo človeka, da ne bi vedel in so skoraj postavljali to v ospredje pred svojo bolezen. Res vsi so mi želeli srečno, navijali bojo zame in mi privoščijo dober uspeh. In, se pravim, jaz se pa tudi za njih potrudim čim bolj, kakor se da. Tudi naš paraatlet Henrik Plank nestrpno čaka na nov nastop na največjem športnem odru. Nič posebnega, treningi potekajo tako, pač morajo, poškod ni. Tako da, ja, samo občutek prav mora priti, pa tempira tam v tisti vročini pravo, kak bomo rekli, tem aklimatizacijo, da ne bom zakuhal, pa bo v redu po mojem. Tudi drugače se bodo paralimpijci v Tokiju soočali z malce drugačnimi razmerami kot v preteklosti. Te priprave na igre so bile nekoliko drugačne, vse je bilo podvrženo zdravju športnikov, malo manj drugim stvarem, ampak druge stvari so tako že utečene in ni nič novega. Vsa ta COVID situacija je pa povzročila specifične probleme, ki pa mislim, da so jih organizatorji uspešno rešili že na olimpijskih igrah in jih bojo tudi tukaj. Zdaj lahko torej na velikem japonskem športnem odru nestrpno pričakujemo še drugo dejanje. Paraolimpijci smo veseli rezultatov olimpijcev, tako da v bistvu ne želimo tukaj konkurirati. Naše poslanstvo je enako, svoji športniki čim bolj predstaviti svetu, našim športniki pomogočiti čim boljše pogoje za to, da lahko dosegajo vrhunske športne rezultate. Tako da ta breme nekako prenešene zlate in srebrne in bronaste medalje so predvsem pohvala in zadovoljstvo cele Slovenije. Parašportniki bojo pa se poskušali seveda po svojih močeh približati temi v bistvu dosežki. Srečno!
V Ljubljani se je konec julija spisala zgodovina, prestolnica je gostila prvi turnir para odbojke na Mivki, Slovenci pa so odlično organizacijo nadgradili z super uvrstitvami. Ljubljana je julija gostila prvi para odbojkarski turnir na Mivki v Evropi Lidl Slovenija Open 2021. Slovenija je tako poskrbela za nov mejnik, ob tem pa so naše športnice in športniki znova navdušili tudi z izjemnimi rezultati. Vodstvo organizacije je prevzela Lena Gabršček, ki je ob tem blestela tudi na igrišču. Kaj pravi Lena o sami organizaciji turnirja in udeležbi? Ja, pestro je bilo, no? Ker smo res čist nova ekipa, ki se je prvič s temle srečala. Tako da je bilo veliko izzivov in sem res zelo zadovoljna, da je uspelo v taki meri, kot je. Mislim, da so vsi udeleženci navdušeni nad tekmovanjem in da smo postavili neke dobre standarde za naprej. Mislim, da je bilo 8 jih v sedeči moški konkurenci in 8 stoječi moški konkurenci. Ženskih ekip smo se trudili kaj spraviti na kup, pa nam žal ni uspeli, tako da smo bolj promocijski turnir naredili, povabili Hrvatice in so v bistvu sam 3 v sedeči konkurenci nastopile. Slovenijo je na turnirju zastopalo kar 7 moških in ženskih ekip. Fantje so v izjemno močni mednarodni konkurenci osvojili odlično 3. mesto. Kakor vidite, me dajo čustva. Res sem najbolj srečen, da smo iz fanti naredili to, kar smo naredili. 3 dni je bilo zelo napornih, 3 dneh. Jaz sem igral tako stoječo kot sedečo odbojko za Slovenijo. Pokazali smo zobe, pokazali smo, da smo iz pravega testa. Tako da moram pohvaliti, organizacija je na vrhuncu, res je dober turnir. Veliko ljudi pride nas pogledati, podpreti. Tako da jaz upam, da drugo leto gremo na zmago. Ob Leni Gabršček so bili v ožjo organizacijsko ekipo vključeni še Tija Vrhovnik, Darko Đurić in Branko Mihorko. Pomočnik selektorja reprezentance odbojki sede in predsednik Evropske zveze odbojke sede je bil nad turnirjem navdušen. Ja, mislim, da je organizacijski odbor in odbojkarska zveza sta pripravila fantastičen turnir in to je lepa prihodnost. Verjamemo, da bo naslednje leto še več ekip, ker to je šlo zdaj po celem svetu in vsem je žal, da niso tukaj. Okolje, organizacija, vse je super. Pomembno vlogo pri organizaciji je imel tudi upokojeni slovenski šampion Darko Đurić, ki je ves čas navijal za naše ekipe. Ja, res je, tukaj smo vsi iz organizacije prisotni od že dneva -1 do danes. Vsi smo navdušeni, no, ekipe so res zadovoljne tudi. Pripravljali smo res nekaj močnih ekip, Slovake, Poljake, Mačare, Italijane in tudi na igri se vidi, da so to res ekipe, ki bodo verjetno v prihodnosti krojile mogoče svetovni vrh, tako da smo zelo zadovoljni. O ženski konkurenci je Pogačarjev trg videl slovenski finale, Tija Vrhovnik, Lena Gabršček in Klara Vrabič so bile z 2:0 v nizih boljše od kvarteta Mira Jak in Suzana Ocepek, Senta Jeler in Janja Ferjan. V moški konkurenci sta se za bron udarili Slovenija 1 in Slovenija 2. Z 2:1 v nizih se je odličja veselila ekipa Sebastiano Srecki, Tome Jakša, Sašo Korun in Matic Keržan. Odbojkari pa prav veliko časa za počitek ne bodo imeli, kajti že čez nekaj tednov jih čaka novo veliko mednarodno tekmovanje. Preverimo pa še nekaj preostalih novic. Na paralimpijskih igrah, ki bodo potekale do 5. septembra, se bo za medalje borilo okrog 4400 športnikov iz približno 160 držav. Med njimi bo tudi 7 slovenskih paralimpijcev. Slovensko zastavo bo na otvoritveni slovesnosti nosil Dejan Fabčič. Malo sem si ogledal otvoritev olimpijskih iger, da sem videl, kako so vihteli to zastavo. Lej, ma ni važno, jaz sem kar močan in bom z veseljem vihtel to zastavo, da bo se vedlo, da smo res Slovenci oni to pravi. Zaradi epidemije koronavirusa so se organizatorji paralimpijskih iger odločili, da bodo izredne razmere na Japonskem podaljšali do 12. septembra. Žal bodo tako tudi boji športnikov invalidov potekali za zaprtimi vrati. Slovenski paraplesalci so uspešno sklenili nastope na mednarodnem tekmovanju v Pragi. Do konca leta jih čakata še 2 pomembna nastopa. Konec oktobra tekma na Poljskem, konec novembra pa svetovno prvenstvo v Južni Koreji. Slovenske članice in člane v odbojki sede v mesecu oktobru čaka nastop na Evropskem prvenstvu v Turčiji. Slovenke bodo igrale v skupini A s Turčijo, Finsko, Nemčijo, Hrvaško in Poljsko, članom pa je žreb določil pretekmovalno skupino D, kjer bodo igrali še Rusi, Hrvati in Čehi.
Za velik uspeh slovenskega športa je poskrbel tudi gluhi tenisač Marino Kegl, ki je na evropskem prvenstvu na Kreti osvojil bronasto medaljo. Marino Kegl je na Kreto odpotoval z željo po osvojitvi medalje na evropskem prvenstvu v tenisu za gluhe in se v domovino vrnil kot tretji gluhi tenisač stare celine. Cilj je bil tako izpolnjen, ekipa z morem pa je po povratku v Slovenijo Marina obiskala na treningu v Mariboru, kjer smo pokramljali o vtisih iz Grčije. Trener Marina, oče Darko Kegl, nam je najprej razkril zgodbo o zadnji točki na turnirju, ki je Marina ukitila z bronasto medaljo. Ja, zadnja točka je bila predvsem mene, mi ostala v spominu, bi rekel. Marina je imel prednost in 5-3. Ne? In potem vidim Nemca, da stoji na sredini, se pravi, na sredini polja. In sem Marinu to samo pokazal, samo sem pokazal to, ne, kar je pomenilo serviramo na ven in drugi servis, ne. Ker je pač se predvideval, da Nemec ne bo tak zlaka prišel do žogice, ne. In Nemec jo je z bekenom z robom, se pravi, je zadel. Žogica je padla v Marinuto, v kot igrišča, se pravi, zelo dolga žogica. In tukaj je Marino plasiral nazaj, lepi beken, mu je plasiral nazaj, predvsej v kot. In potem je žogica bila mu v telesu, ne, tako rečeno. In potem je Nemec 20 cm po paraleli v mrežu zdel. Ne, to je bila zadnja točka. To je bilo to in smo rekli, to je to, imamo medaljo. Marino je po povratku domov uspeh proslavil v krogu najbližjih, prisluhnimo pa, kako je sam pospremil vse skupaj. Borba za medaljo je bila dolga in neusmirjena, po 3:35 sem slomil Nemca. Bilo je tudi zelo vroče, sem ponosen, da sem prvi popolnoma gluhi teniški igralec na svetu, ki je v kategoriji posamezno osvojil medaljo. To je bila tudi vsemna zmaga, tam časa za proslavljanje ni bilo, saj smo 2 ure po končani tekmi in podelitvi. Še morali na letališče, doma smo proslavili naslednji dan skromno v kruhu družine, tako kot vedno, s torto in penesim pinom. Kaj pa je tisto, kar si bosta Darko in Marino najbolj zapomnila? Najbolj mi je ostala v spominu organizacija turnirja in teniški center, ki je v sodovitem hotelskem kompleksu Lidus Beach. V lepem spominu imam tudi na vse prijazne domašine, ki je dovolj lekali Mero in Evharisto, kaj je dobetan in hvaleba bazi njihov. Hrana je več kot odlična, kako pa izgleda obala in plaža, pa ne vem, kaj nisem bil niti enkrat. Pri povratku ne bi rekel še tole, če imam že priliko, ne? Na letalo Wizz Air je kapetan pozdravil posebej dva gosta, oziroma se pravi reprezentanco gluhih Madžarske in Slovenije in še posebej srebrnega Mate Gabora, Mađara in pa bronastega Marina Kegla e Slovenija. Marino iskreno čestitamo za osvojeno bronasto medaljo, prepričani pa smo, da bo v navezi s svojim očetom in trdim delom uspehu prihodnje še nadgradil. Tako, prišli smo do konca tokratne epizode. Našim paralimpicem želimo veliko sreče in pa veliko uspehov. O teh bomo seveda poročali v naslednji epizodi, za danes pa hvala za vašo pozornost in lep pozdrav.
oddajo sta omogočila Sportklub in Lidl Slovenija. Ustvarimo boljši svet.